Piha dnevnik uporabljam predvsem, da si pišem svoje cilje, svoje misli, neka pozitivna sporočila. Pišem, kaj vse moram narediti, se pomniti, če se ne smem, kaj lahko, kaj moram. Zapisujem se tudi vprašanja, da jih potem zastavim zdravniku na naslednjem pregledu. Zapišem si tudi kakšne nasvete glede hrane, da se spomnim, da je treba prednost dati bolj zdravi hrani. In poskušam pisati dnevnik aktivnosti, ker včasih se zgodi, da se slabše počutim in ne vem, kaj je bil točen razlog za to. In je dobro pogledati za nazaj, da vidiš, kako je tvoj teden izgledal in aha, mogoče je to ravno zaradi tega, ker je bilo vsega preveč. Najljubši del peha dnevnika so ravno sporočila bolnikov, njihove izjave, ki povedo, kako je živeti s pljučno hipertenzijo, ki dajo nasvete, spodbude in te motivirajo. Tako da ta del je meni najljubši, kadar imam slabe dneve, preberem par sporočil in grem naprej. Dnevnik me spodbudi, da večkrat pomislim na stvari, o katerih se počutim bolje. To je moja družina, ki me podpira. Spominja me na to, kaj je v življenju res pomembno. Since I've met such wonderful people with PH, I feel very optimistic. If I hadn't had a chance to be part of a patient group, I don't think I would feel as positive as I do today. Potem je pa zelo pri srcu še citat od Melanie iz Francije in sicer pravi: If you talk with another people, you will see that a life with PH can still be very interesting life. A full life, as long as you take time to think about what's most important. And that is to be alive and to enjoy life.